Župani in predstavniki 21 občin Dolenjske, Bele krajine in Kočevsko-Ribniške so se na posvetu v Milanu strinjali, da je turizem tako za regijo kot posamezne lokalne skupnosti izjemna priložnost. Ključna pa sta tesnejše povezovanje in bolj prepoznavna turistična regija. Jaz pa verjamem, da je vseh nas toliko modrosti in izkušen, da bomo to naredili in da bo na naslednjem Expo v paviljonu poleg Pirana, Bleda, Postojnske jame in Ljubljane, da bo tudi Dolenjska. Bela krajina ima pomembno priložnost ravno v tem, da je čista, neokrnjena, da je veliko miru. Marsikdo išče ta mir in ravno tu ga bo našel. In jaz mislim, da je to danes en začetek, da bomo se skupno povezovali in skupno nastopali na trgih v Evropski uniji in v Sloveniji kot državi. Koordinacijska vloga je v rokah razvojnega centra Novo mesto. Pripravili so novo turistično strategijo razvoja regije. Imamo izredno lepo naravo, Slovenija je izredno varna in imamo odlično kulinariko. Slovenija je nastop v Milanu sicer odlično izkoristila. Če tam ne bi sodelovali, bi naša država utrpela nepopravljivo gospodarsko škodo, je izpostavila slovenska komisarka za Expo Jerneja Lampret. Več pa si oglejte danes ob 20. uri v novi oddaji Smo dobri gospodari.